Pozdravljeni, sem Ines in vi gledate Dancers Life Stories. Danes je z mano Silvija, ki dela v Indiji, v filmski industriji kot plesalka. Z veseljem bi slišali tvojo zgodbo, zagotovo zelo zanimiva. Tako da, če nam lahko zaupaš, kje se je pričela tvoja zgodba in kako te je popeljala pot v Indijo? Dolga zgodba. Jaz seveda zaljubila sem se v ta indijski ples že v otroštvu. In sicer, v bistvu, to je bilo že potem malo pozneje v otroštvu, nekje 13-14 let sem imela. Prej sem druge zvrsti malo plesala, pa tudi aerobiko predvsem. Sem se z njo ukvarjala. Potem sem pa pri Vesni Ušenak, ki mislim, da ste jo tudi že gostili, spoznala ta indijski ples, pa orientalski ples in to je bila moja strast. Oziroma še vedno je, zavedno bo v srcu, čeprav se staramo. Ampak potem sem pa imela od nekdaj željo, da bi res šla v Indijo, da bi spoznala pobolje to filmsko industrijo. Ne samo ples, tudi igralstvo, delo v ekipi, delo pred kamero. Tako da, mislim, sicer tudi moj oče, ki je iz Londona, je bil povezan vedno z delom pred kamero in za kamero in tako pač v tehnični ekipi bolj. Tako da mislim, da imam verjetno to že tudi malo v genih. Ampak delala sem vedno na teh načrtih. Ni bilo lahko, ni lahko, ampak se trudim tako kot marsikdo tudi, pač res biti na tej sceni v Indiji, ki je ogromna, pa tudi kjer je ogromno plesalcev, igralcev in pa tudi zanimivih oseb, tako. Kakšni so bili pa ti začetki? Kako si sploh prišla potem v stik z ljudmi v tej industriji in sploh začela? To so avdicije, imajo kakšne razpisane javno ali? Zdaj, mislim, da je lahko precej raznolikih poti, da se pride do tja. Predvsem zato, ker je to ogromna dežela, ampak industrija sama, ko delaš tam, je pa precej majhna. Se ti zdi, da vsakogar pozna in da vsak je že s kom bil na zmenku kdaj. Da dodava malo začimb v ta intervju. Zdaj, pravzaprav zame je bilo mogoče težko, ker sem edina Slovenka, kakor jaz vem, da bi šla tja, da ni imela nobenih poznanstev tam. Pač nekogar, kjer bi tam že delal prav v Mumbaju, v tej industriji. Ampak sem pa seveda poznala plesalce, Indijce, s katerimi smo sodelovali v Sloveniji. Se pravi iz Nemčije, iz Anglije in tako. Tako da tudi zaradi želje po spoznavanju igralstva in pa vseh, bom rekla, študije, igre in tako naprej, sem se namenila spet v Indijo. Tako da mi je ena v bistvu kolegica, ki je učiteljica indijskega plesa iz Anglije, predlagala šolo method actinga v Mumbaju, ki sem se jo udeležila in ki je super, tako da če kdo hoče informacije, z veseljem podelim. Tako da potem sem pa seveda tam morala od nečesa živeti in sem se nekako spustila v to mrežo poznanstev in sodelovanj. Tako da je kar raslo iz dneva v dan, poznaš več ljudi, več imaš kontaktov, potem pa že oni posegajo v bistvu po tebi. Potem je bilo samo potrebno urediti dokumente in tako naprej, ker tudi seveda birokracija, temu nikoli ne uideš nikjer. Tako da to je tako na kratko. Zdaj nočem preveč dolgovesti, ampak seveda, če kogarkoli zanima, lahko podelim informacije, lahko tebe kontaktirajo, pa potem mene dobijo. Čeprav seveda saj imam Facebook tudi jaz. Ampak tako, kaj še? V bistvu sem pa že prej bila na akademiji plesni tam za klasični ples. Tako da bila sem 2krat dol po malo dlje, pol leta, pa potem še 1 leto, pa zdaj še 2 leti, kjer sem pa tudi delala v Mumbaju, tako različnih mestih. Pa to si bolj ta klasični indijski ples ali Bollywood? Se pravi,
Prve dvakrat, ko sem dol bivala, je bil to samo klasični ples, Bharatnatyam, južnoindijski. Ja. Potem sem pa zdaj šla bolj na igralsko plat. Ja. Poleg tega sem pa prav v industriji Bollywood plesala. Je pa tako, jaz sem predvsem v vseh letih se fokusirala na indijski klasični ples, tudi na trebušni ples, pa te bolj, bom rekla, vzhodne, eksotične zvrsti. Medtem ko pa Bollywood sam, ki je mešanica toliko enih različnih stilov, je pa vse bolj se pač nagiba k zahodnim stilom, k hip-hopu, k jazzu. Tako da imajo v bistvu stran od tega, kar je bil tvoj. Ja, že je tako, ampak imajo prednost predvsem plesalci, ki so zverzirani v teh zahodnih zvrsteh. Vsaj danes je tako. Se pač res odmikamo od tega Bollywooda 90-ih, ki mi je najbolj pri srcu. Ja. Ampak pač časi se spreminjajo. Razvija industrija. Tako, pa tudi ogromno je plesalk, ki pridejo iz Anglije, ki pridejo iz tudi Avstralije, Rusije, Ukrajine, tako da malo morja ljudi. Torej, kar veliko tudi tujcev, ne samo Indijcev, ki dejansko nastopa oziroma je v tej Bollywood industriji. Ja, zdaj, če hočemo ali pa nočemo, pač bele ženske, ali kako naj rečem, so zaželjene tako kot nek simbol senzualnosti tam, pač eksotika, no. Čistko. Tako da absolutno je več dela za plesalke zahoda kot plesalce. Imam tudi par kolegov, ki so zahoda in plesalci, mogoče se malo bolj s kaskaderstvom ukvarjajo, kaj takšnega. Kakšni Rusi ponavadi, tudi Angleži, ali pa prepletajo igralstvo in pa ples. Tako da pač zdaj težko vse te ljudi dam pred sabo v sliko, ker jih je toliko veliko. Ampak je industrija odprta seveda za vse. Potem pa lahko, odvisno od snemanja, od potrebe režije, ali bi oni potrebovali samo indijske plesalce, ali mešanico, ali samo tujce. Zelo odvisno. Odvisno od samega filma in konteksta znotraj njega. Kako je pa nekako potekala tvoja rutina, ko si bila v Indiji? Kolikokrat si trenirala, kolikokrat so dejansko potekala taka snemanja? Mislim, zdaj organizacija zadev v Indiji je zelo drugačna. Se pravi, lahko izveš zadnji moment, da imaš snemanje, tik pred zdajci pač izveš. Tako da ogromno smo potovali z avionom gor pa dol. Mislim, da sem imela lani, vključno z vsemi tudi izleti in tako čez 60-70 letov. Tako da ogromno se potuje. Ker snemanje lahko v Mumbaju, lahko je v Hyderabadu, spet v nekem drugem mestu, v Chennaju. Pač Indija je ogromna in se ponavadi gre z avionom. Je pa tako, lahko ti dobiš sporočilo zdaj, da letiš naslednji dan tja pa tja. Lahko so vaje, lahko jih ni in te naučijo samo na setu. Lahko določeni plesalci so na vajah, pa potem pridejo drugi. Zelo je nekako kompleksno to, kako naj se izrazim. Ni tako, kot bi mogoče pričakoval, da bo vse že naprej definirano. Precej drugače. Tako da moraš se kar malo sprostiti glede teh stvari, če ne te lahko zelo s tira vržejo. To je prva stvar. Včasih so vaje, ki trajajo lahko od 3 do 12 ur, odvisno. Vmes so pavze, odvisno, kje si v tej formaciji. Je pa velikokrat tako, da te nekaj naučijo, pa potem pred kamero moraš čisto nekaj drugega delati. Tako da, kdo bi vedel? Zdaj, če koga mika, seveda se lahko preizkusi v tem. Ampak je pa naporno, absolutno. Tudi vedno pride to kot nek paket. Najprej ličenje, frizura, tudi expression, izraz. Vse te zadeve. Tako da na koncu dneva ali pa 12 ur traja snemalni dan ali pa še več. Si res da utrujen, pa morda moraš iti spet. Ampak samega plesa si imel pa 1 uro mogoče na koncu. Tako da iz tega vidika, roko na srce, sem pogrešala ples kot ples. Tako da v bistvu
sem iz dneva v dan malo izgubljala to veselje do tega dela, ne samega. Okay. Zdaj pač nočem lagati. Ja, ne, Tako da, pravilno. ples, mislim, veliko bolj me veseli, da grem na neko delavnico, da se učim od koga, ali da jaz učim, ali nekaj v tem smislu. Tudi recimo se trenutno malo postavljam od nastopanja. Imela bom par delavnic, tako da, a ne, sledite nam. Ampak razen tega pa se mi zdi, da me je kar malo to izčrpalo, ker postane kot neka rutina. Tudi pričakoval bi, ok, delam s slavnimi ljudmi skoraj vsak dan, ali pa nastopam z njimi karkoli, da bo to zelo vznemirljivo. Mogoče prva 2 meseca je, potem pa se mi zdi, da kar postane taka rutina. Ja, pač ni vse zlato, kar se sveti. Mislim, tako na kameri izgleda absolutno fantastično, tako kot mi dve. Ampak za kamero je veliko dela, razen nocoj. Kakšne pa vidiš zase trenutno, kakšne izzive za prihodnost? Predvsem v plesu seveda, ali pa tudi si omenila, da mogoče tudi izven plesa? Izzivi so predvsem finančni. Ja, zdaj po pravici majčkeno se bom odmaknila od plesa, ker se podajam v voditeljske vode v Indiji, predvsem je to v angleščini. Zdaj imava s sovoditeljem, ki je Indijec, pripravljeno oddajo, na kateri še delava, režiser iz Avstralije. Tako da, ja, produkcija sama pa je v Indiji, tako da nekako gradimo na tej oddaji. To je ena želja, je pa velika možnost, da se selim nekam zraven Indije. Ker mi trenutno mogoče tako bolj ugaja, ampak so leti dokaj blizu, vi pa uganite, kje to je. En izziv za vas. Tako da ja, malo se bom mogoče tudi spustila nazaj v ekonomijo, ker sem jo študirala tukaj v Ljubljani. Razlog je, ja, predvsem finančni. Ampak se mi zdi, da z vsemi temi plani, ki jih imam, se bo dalo to nekako usklajevati. Oziroma, zdi se mi, da več naredim, ko imam več za narediti. Ja, tako nekako. Torej vidiš tudi zase še vedno tudi kakšne izzive v plesu? Imaš namen se še razvijati na tem področju? Ja, mogoče zdaj en kratek umik, potem pa, če bo vse tako lepo šlo po maslu, se bom mogoče bolj osredotočila na orientalski ples. Tudi zelo imam rada Egipt. Nikoli ne reci nikoli, mogoče se kdaj tam pojavim. Tako da ja, zadnje čase me v bistvu preveva ta glasba in mi je že tudi prej, no, ampak zdaj sem Indijo nekako res izkusila zelo, zelo. Tako da čas je naslednji izziv. Ja, bi rekla, da je to predvsem mogoče nekaj egipčanskega.